pokazał wam bom legendarno bitie. I zgubieną czasu. Ni opica, ni człowiek, ampak velika. Veči minima. V bistvu sem samo Suzana. Suzana? Ja, Suzana. To je žensko ime. Ja, res je. Podam se ti. Jaz rabam enega, ki se spozna na divjino. In ti si najbolj znan raziskoval. Kaj točno bi rad od mene? Osamljen sem. Zadnjem svoje vrste. Ampak na drugem koncu sveta obstaja bitje. Jeti. Po moje so jeti moji sorodniki. A me lahko odpeleš tja? Dam ti besedo. Ok, kjero pa? Kaj? Besedo. To je samo fraza. To se pa dobro sliš. Pred nama je dolga pot. Zemljevid rabiva. Pa sej ne bova kar ulomila, a? Pospni se in me potegni gor. Bravo. Hvala. Glej, če te hočeva spraviti tja, se ne izpostavljaj. Pošast! Ojoj, zdaj li bo pa klele fejst prepih. No, če te jaz prav razumem, bi šutirat na drug konc sveta v deželo Jetija. Poznam skrivno pot čez gorovje. Išete ga mu? Sam paste, da nikoli ne umete kokoške. Nobene kokoške razumem. Pozdrav, spoštovana gamu. Počaščena sem. Zakaj imaš kokoš na glavu? Ne bo lahko, a bomo našli tvoje kraje. Vars rešili obroč! Imam te! Shangri-La! Rečemo mu! In kaj pomeni? Nastopi sovražmo te. Vrzi me iz jame. Po moje si mečkem pretežen. Norost, no! Daj vse od sebe! Se ne vem, kdo je kle kriv, ampak gremo še enkrat.